Ker smo pač tukaj gostje si toliko krat in se tebi naši kolegi pohodniki tudi razrihtajo zmeren tled kosilo, se zelo dobro izkažejo, tudi gasilci, se pač pohatijo vse probleme, ne samo v ohenj, ne, tudi naše probleme, se jim pač zahvalo, se rekel, da jim, da jim podelimo to našo zastavco, da bojo videli, da se da tudi pri njih ustavljamo. Enako kot pri Horicijanah. Samo tukaj smo malo spremenili en datum, mislim, da nas zato ne bojo užaljeni, ne? In konc koncev, da povemo, da je tudi pač ta njihov šef, naš bivši sodelavec moj in črta. Da bo vsi videli, da smo tudi mi tukaj, ko še enkrat delamo šušur, ne? Da smo prisotni in lepo se tudi zahvaljujemo za njihovo gostoljubnost in pa... In naprej! In naprej, no, se priporočamo! Da naprej bo poskrbo po Mirko! Dobro, hvala lepa za to priznanje, pohvalo, ne vem kaj jaz. In če bo sami potrebo drugo leto ali leto, se nekaj bo sami potrebo, povedite, bomo se pohvalili in dobili, ne?